Ja, konc je pa šla novinarka Radija Slovenija, to je že predsednik, ko smo zdravili boljše. No vem, ampak v naši paši še niste bili. Ja, jaz sem se tudi dala. Čak sem nekaj, jaz sem nekdanja dopisnica z tega konca. Jaz smo kolegici in... Dobar dan in dobrodošli na skupni novinarski konferenci, ki jo tokrat gostimo v paru občina Domžale, katere predstavnica je magister Renata Kosec po Čepanja, ki jo prav lepo pozdravljam. Na moji desni sedi gospod Zoran Poljšak, on je predsednik obrtne zbornice Domžale, moja namestnica Melani Grudnik, moje ime pa je Karolina Kalan in vodim obrtno zbornico Domžale. Hvala lepa, da ste se odzvali našemu povabilu. Namen današnje novinarske konference je, da z vami spregovorimo o poteku prvega podjetniškega festivala v Domžalah, ki je ravno sredi izvedbe. Obenem bomo napovedali skupne projekte za občane v tretjem življenjskem obdobju in pa napoved drugih nacionalnih podjetniških aktivnosti, ki bodo potekale pod sloganom Podjetništvo je doma v Domžalah. Mislim, da tukaj ni treba kaj izgubljati veliko besed. Vsi vemo, da podjetništvo dejansko je doma v Domžalah. Tisti, ki tukaj živimo, imamo to v genih. In to žlahtno tradicijo in prepoznavnost želimo nadaljevati in širiti tudi na nacionalni ravni. Več o tem pa mogoče kasneje. Zdaj bi dala mogoče besedo najprej podžupanji magistri Renati Kosec, da vas pozdravi, potem mogoče še uvodni pozdrav gospoda predsednika, potem gremo pa kar na konkretne vsebine. Ja, hvala lepa. Vse se poznamo, no. Bom rekla, ta teden tak poseben, ker je res prvi festival podjetništva v Domžalah. Enega dogodka sem se uspela udeležiti, to je bilo včeraj v knjižnici Domžale in moram reči, da je bilo res pravo vzdušje. In me veseli, da so upokojeni starejši pripravljeni v bistvu sodelovati. Po drugi strani me pa zelo veseli, da je obrtna zbornica ena izmed prvih, ki je v bistvu našla neko priložnost, kako aktivne, upokojene, starejše ljudi v bistvu privabiti v svoj krog, da se in mi od njih nekaj naučimo in oni od mlajših. Sej več o tem bomo potem v prihodnje. Tako da mislim, da bomo z obrtno zbornico kot vse doslej zares odlično sodelujemo tudi v prihodnje. Imamo kar nekih novih projektov o tem v nadaljevanju. Tako da me veseli, no, da je to skupna novinarska konferenca. Verjamem, da ne bo zadnja skupna novinarska konferenca. Tako da ja, potem bomo pa itak odgovarjali še kakšno reči. Moje imeno, lepo pozdravljeni na novinarske konferenciji. Zahvalil bi se predvsem občini Domžale pa našim obem sodelovkam za uspešno izvedbo festivala podjetništva. Tako da, kakšne posebne stvari ne, jaz toliko nisem bil upleten v te stvari, ampak so vodile punce, tako da bo večina vprašanja bo šla njih. Hvala. Zdaj predlagam, da gremo mogoče kar na potek prvega festivala podjetništva, pa Melanija, lahko mogoče tebe prosim, če v parih stavkih malo poveš po dnevih, kaj se dogaja. Ja, če lahko mogoče sam za uvod povem, če je bila občina Domžale pred toliki leti zibelka obrtništva v Sloveniji in ena najmočnejših obrtniških občin, smo tudi zdaj hoteli nekako narediti en preboj, orati ledino, s prvim festivalom podjetništva, ki smo ga posebej še namenili in posvetili generaciji tretjega življenjskega obdobja, česar ni doslej naredil še nihče. Velikokrat se v medijih, na spletu lahko beremo, da evropske raziskave kažejo, da do leta 2030 bo vsak Evropejec starejši od 65 let. Se pravi, vsaj 65 let ali plus. Vsak tretji, ne? Vsak tretji, tako. To pomeni, da se bo treba na to pripraviti. Večja podjetja, multinacionalke, Evropa se na to, Evropska komisija, temu namenja veliko pozornosti. Potrebno bo spremeniti svoje poslovne modele. Če bodo hotela podjetja, če bodo hotele občine prosperirati, če bodo hotele biti uspešne, bomo morali vključiti v segment podjetništva, v samo življenje, tudi generacijo tretjega življenjskega obdobja. Zato smo mi letos si rekli, kaj pa če bi poskusili, da vidimo, da potestiramo, ali sploh naši
starejši imajo interes, ali imajo sploh voljo, ali sploh želijo aktivno sodelovati pri soustvarjanju podjetništva še naprej, ali imajo v sebi še toliko energije. In odzivi so bili fenomenalni. Ta prvi dan, če zdaj malo konkretno, ta prvi dan festivala podjetništva smo zelo konkretno namenili naši generaciji tretjega življenjskega obdobja, kako od hobija do biznesa. S tem smo želeli potestirati, ali sploh še imajo res kaj tiste volje, kakšne želje, da zopet stopijo v ta svet podjetništva, ki ni tako lahek, sploh zdaj v današnjem času. In pokazalo se je, da imajo volje, energije, želje, želja, več kot prevečkrat, pa tudi tiste odločenosti, kajti moramo se zavedati, da spekter starejših, oziroma ta razpon je kar velik. Po eni strani imamo upokojence, ki so zelo aktivni, čili, na eni strani mogoče sama pokojnina daje tudi eno motivacijo, da zaslužijo še kakšen evro ali dva. Njihove, tako. Njihove bogate izkušnje, iz misli mi ne gre stave, ki ga je spregovoril en udeleženec, je rekel, poglejte, nekdani obrtnik, je rekel, jaz sem več kot 50 let aktivno imel svoj obrt. Če sem takrat delal za preživetje, od jutra do večera, delam zdaj za dušo. Se pravi, imamo upokojene obrtnike, upokojene zaposlene, ki so se pripravljeni ukvarjati, oziroma ki se ukvarjajo s svojimi hobiji, ki razvijajo svoje sposobnosti, ki so izjemno aktivni in se tudi želijo na tak ali drugačen način aktivirati. In temu je bila namenjena tudi naš prvi dan. Zelo nazorno in praktično smo jih popeljali skozi korake, kako se lahko, da bom zdaj uporabila res to, mogoče malo neprijetno besedo, reaktivirali, ampak katere so tiste oblike, ki jim omogočajo, da še zaslužijo kakšen evro ali dva, brez da bi na ta način ogrozili svojo pokojnino. Imamo cel kup enih možnosti, od raznih podjemnih pogodb, avtorskih pogodb, pogodb o upravljanju začasnega in občasnega dela, tako imenovani pogovorno rečeno upokojenski SP, ki sicer na nek način upokojencem ne omogoča prejemanje polne pokojnine, ampak je mogoče primeren za tiste upokojence, ki pa že kar dosegajo zavidljiv znesek pri upravljanju svojih aktivnosti, bodi si od prodaje svojih storitev, svojih izdelkov in odzivi udeležencev, bilo jih je, mislim, da okrog 60 ali 60, še več, 70, skoraj do 70, ja. Kar je bilo zelo, zelo presenetljiva, zavidljiva številka. In moramo povedati, če smo mi mislili, da je bo koncentracija padla po 2 urah intenzivnega predavanja, se mi je prvi zgodilo, da so starejši me spraševali, ali lahko še to poveste, kako pa je z ustanovitvijo DOO-ja. Se pravi, naše izkušnje kažejo, da podcenjevati generacije tretjega življenjskega obdobja ni za podcenjevati. In jaz so cel kupen. Kar. Ne, če ti smem samo malo dopolniti. Kot vidite, je bil res fokus oziroma je na starejših in smo se toliko skoncentrirali, da mogoče zdaj, če je bil to prvi dan, da povemo še dan nič, tako. Je bilo pa vse slovensko nacionalno srečanje mentorjev podpornega startup okolja. Mi smo se odločili, da jih povabimo, izbrali smo manjši krog mentorjev in ljudi iz krogov poslovnih angelov, tako da skupaj jih je bilo okrog 20 in smo tudi tle pri nas na zbornici skupinsko delali, brainstormali, nekaj ur smo se družili in iskali načine, kako v bistvu mentorirati, kje se srečujemo s plusi in minusi, predvsem pa tudi izzive, ali so možni startupi v tretjem življenjskem obdobju. Hvala, Karolina, za to, da si vskočila. Seveda. Tukaj bi želela še poudariti, da naša vizija je, da se povežemo. Zato smo prvi dan namenili vse slovenskemu srečanju mentorjev, da sploh ugotovimo, ali obstaja možnost, da se mentori iz različnih segmentov, različnih pol, se pravi na eni strani zelo močnega ekosistema startup mentorjev,
na drugi strani aktivnih podjetnikov in starejše generacije, ali lahko najdemo skupno točko za sodelovanje. Ali sploh obstaja možnost in interes po mentoriranju tako aktivnih podjetnikov, dolgoletnih podjetnikov, ne samo startupov na eni strani, na drugi strani pa tistih aktivnih upokojencev, ki pa želijo se na nek način reaktivirati in na nek način razviti svoj hobi, svojo poslovno idejo. In odgovor je bil? In odgovor je bil seveda, da obstaja tako, da nismo samo kar tako govorili, imeli smo res eno praktično srečanje, razdelili smo se v par skupin in smo dejansko po korakih delali na tem, kako in na kakšen način ne bi to sodelovanje potekalo. Če naš namen je, če obstaja močna platforma startup mentorstva, bi mi želeli vzpostaviti nek unikum, eno prav posebno platformo, ki zdaj ne obstaja, mentorjev, kjer bi se povezovali za vsa, bom rekla, za vse kategorije. Mlade, startupe, aktivne podjetnike in tudi starejše upokojenje oziroma za generacijo tretjega življenjskega obdobja. Šli smo celo tako daleč, da smo se dotaknili, kaj pa zaposleni? Kaj pa zaposleni, ki so danes mogoče stari 40 let plus, 50 let plus? So tudi ti vredni mentoriranja in tudi odgovor je bil pritrdilen. To mislite za podjetnike, tiste, ki so že podjetniki, pa so stari 40 let? Ne, zaposleni, ker naš cilj je, da je potrebno glede na starajoče prebivalstvo spodbuditi podjetnost nasploh. Podjetnost med tako imenovano pasivno populacijo, generacijo tretjega življenjskega obdobja, med mladimi šolajočimi se, med zaposlenimi in konec koncev tudi med podjetniki. Tako, in tukaj pa zdaj mislim, da lahko magistra Renata Kosec, ki se je včeraj tudi udeležila tretjega dneva, na katerem smo govorili o tem, mogoče pa malo še vi dodate teh vsebin in kako vidite vi kot občina to povezovanje. Hvala lepa. Za bistvo povezovanje, se kot ste seznanjeni, mi zaključujemo z Inštitutom za socialno varstvo eno res obširno raziskavo in analizo starejših in potreb starejših v naši lokalni skupnosti. Tako da jaz vidim in v bistvu rezultati, kar sem jaz zdaj nekako tako seznanjena z njimi, so sicer še, bom rekla, kar pozitivni, ker smo v bistvu dokaj mlada občina, še zmeram, pa vendar se že spogledujemo s prihodnostjo in s to problematiko staranja. Tako da bomo mi že zdaj in tudi v bodoče kar veliko pozornost namenili problematike starejšim. Zdaj, v bistvu ta spekter podjetništva, podjetnosti pri starejših, govorimo v bistvu z obrtno zbornico predvsem o aktivnih in zdravih upokojencih. Mi pa moramo kot lokalna skupnost seveda tudi širše gledati na druge skupine upokojencev. To so lahko tudi bolehni, osamljeni, bom rekla dementni. Tako da je v bistvu kar nekaj izzivov naše lokalne skupnosti. Tako da smo v bistvu z obrtno zbornico prišli na neke, bom rekla, konkretne ideje in rešitve, ki jih nameravamo nekam tudi zapisati, bom tako rekla, v tem mogoče v nadaljevanju. Predvsem pa v smislu, da lahko skupaj z obrtno zbornico povežemo mlade aktivne, tudi mlade start-upovce, z starejšimi, torej tistimi starejšimi občani in seveda tudi širše, ki so pripravljeni svoje, bom rekla, to tretje življenjsko obdobje aktivno preživeti z mladimi, njih poučevati in obratno, mladi starejše. V nadaljevanju pa seveda te starejše morajo biti vključiti tudi v pomoč starejšim, bom rekla, bolehnim, ki ostajajo doma. Tako da v bistvu, bom rekla, širiti to mrežo, zgolj biti samo podjetnik, starejši podjetnik in podjeten, ampak v bistvu tudi v pomoč starejši za starejše. Tako nekako se spogledujemo, prav tako pa tudi mlade nagovarjati, mi imamo tudi veliko bazo mladih, mlade nagovarjati, da tem starejšim ali aktivnim ali neaktivnim pač pomagati. Gre v bistvu za neko medgeneracijsko druženje in to nameravamo tudi s pomočjo obrtne zbornice nekako povezati in postati v bistvu nek pilotni primer, kako se lahko v lokalni skupnosti z različnimi organizacijami, z različnimi generacijami povezati in pomagati v bistvu drug drugemu. Tako da ja, tako kot obrtna zbornica, kot tudi lokalna skupnost, torej bomo dali zdaj v bistvu glas tudi starejšim. No in gospa Počupanja mi je zdaj dala zelo dobro iztočnico, da lahko gremo na naslednjo točko.
V sklopu tega lahko zdaj že tudi napovedujemo, da bomo leta 2021, torej ne 2020, ampak 2021 junija, bomo v Domžalah organizirali prvi vseslovenski festival podjetništva na nacionalni ravni. Zdaj najboljše tako za orientacijo, kako si mi to zamišljamo, v kaj naj bi to zraslo s časoma, je Pikin festival v Velenju. Mi si želimo 8-dnevni festival podjetnosti in podjetništva, ki bo pa namenjen ravno tako medgeneracijsko. Torej vsem generacijam, zato ker vemo, da danes mora biti podjeten vsak. Mi to razlikujemo. Ne? Podjetništvo je v bistvu poslovna oblika, kjer ustvarjaš nek posel. Podjetnost so pa tiste lastnosti, če jim po domače rečemo, kot rečemo v našem okolju, da si gajsten in znajden, ki jih ceni vsak delodajalec, oziroma ki si jih bo morala ta mlajša generacija, ki si bo sama ustvarjala delovna mesta, še kako dobro usvojiti in znati z njimi delovati v vsakdanjem življenju in poklicno. Da je treba vlagati v medgeneracijsko sodelovanje in namenjati pozornost tudi mogoče starejšim, socialno šibkejšim, bolehnim, dementnim. Konec koncev kaže tudi to, da smo na obrtni zbornici namenili temu pozornost, ker smo to seveda zaznali. In smo letos v okviru naše startup akademije med svoje vrste, med svoje zmagovalce uvrstili predvsem dva, bom rekla, startupa. Prvi je tako imenovani Home Help, kjer mlade spodbujamo, da ne samo k medgeneracijskem sodelovanju, ampak nudenju storitev točno za to ciljno skupino, za starejše, šibkejše, hkrati pa tudi tiste starejše, ki želijo biti mogoče aktivnejši, a nimajo prevoza in potrebujejo pomoč. Nudijo jim razno razno pomoč, tako pri učenju računalništva, uporabi pametnih telefonov, vožnja do zdravnika in počakajo z njimi do raznih manjših gospodinjskih opravil. Hkrati pa se je uvrstila pod našo mentorsko okrilje tudi ena izmed redkih mobilnih frizerk, Leonida, srčna frizerka z nasmehom, mi pravimo, ki je specializirana ena redkih, povsem za dementne, predvsem za dementne in nepokretne starejše. Njeno vodilo ni samo dobiček, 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 kot velja na nek način v podjetništvu, ampak predvsem na tistopu pristop, rada se pošali. Če pride do stranke in jo stranka ne spozna, se je lepo zahvali in se reče, se bo že dobile drugič. A smo še kdaj naleteli na kakšnega podjetnika, ko bi rekli, danes nam pa ne paše in bi se poslovil, ne da bi nam zaračunil. Se pravi, potrebno je na novo oblikovati take poslovne modele, ki ne bodo temeljili samo na kovanju dobička. Ampak če govorimo mi zdaj o trajnostnih modelih, ne bi se tukaj tudi vključila ta socialna nota, to medgeneracijsko sodelovanje, mehak način prispeva k aktivaciji vseh struktur, vseh ciljnih publik, ne samo znotraj naše občine, ampak tudi širše. Tako, zdaj pa mislim, da je čas, da ko smo že začeli s tem festivalom, da napovemo še druge nacionalne podjetniške projekte, ki jih kanimo skupaj udejaniti. Upajmo, da nam bo uspelo, oziroma, to je zdaj bil tak stav za javnost, mi vemo, da nam bo. Ne? Ena od stvari, mi osnovno poslanstvo zbornice kot take naj bi bilo pokrivanje aktivne generacije obrtnikov in podjetnikov. Mi pa vidimo to sliko širše. Skupaj z občino Domžale si želimo postati nacionalni center podjetništva. Zato podjetništvo je doma v Domžalah in znotraj tega bomo šli po korakih in bomo pokrivali vse generacije. Mi smo to potihem že začeli delati pred dvema letoma z dnevi podjetništva v zadnji triadi osnovne šole, kjer izvajamo recimo na podoben način, kakor imajo šole kulturne, tehnične, športne dneve, imajo pod našim okriljem dneve podjetništva. Želimo si, da bi lahko zajeli praktično vse generacije na način, da bi še naprej izvajali dneve podjetništva, ne samo v naši regiji, ampak na nacionalni ravni. Obenem pa napovedujemo uvedbo podjetniške bralne značke. Skupaj z občino Domžale bomo pripravili program, zato da bodo lahko otroci po razredih se spoznavali s temi lastnostmi, ki jih bodo potrebovali v kasnejšem poklicnem obdobju. S tem bomo pokrili šolajočo mladino oziroma otroke. Za to aktivno generacijo, torej ne samo za podjetnike in obrtnike, ampak za vse, skratka, ki so aktivni na trgu,
bomo uvedli Akademijo podjetnosti za vse generacije, ki se jo bo lahko pridružil kdorkoli. Ob enem pa bomo imeli še programe za tretje življenjsko obdobje, pa mogoče še malo vama prepustim besedo. Ja, tukaj moram mogoče malo dopovniti kolegico. Se vidi, da čas hitro mineva, če delamo dobro. Ne? Že kar nekaj let izvajamo podjetniške dneve za mlade. Mislim, da je območna obrtno podjetniška zbornica, kot se pravilno reče Domžale, je ena in edina zbornica v Sloveniji, ki je presegla svoje okvire. Ker mi smo že par let nazaj ugotovili, vsi se dobro spomnimo, ukinitve, predvsem mogoče zbornični sistem obveznega članstva, takrat smo ugotovili, da je potrebno preseči okvire in da osnovno poslanstvo, se pravi podpora članstvu in širše aktivnem podjetništvu, ni dovolj. Že takrat smo zaznali, da je treba ciljati širše. In naše poslanstvo je bilo, pod naše okrilje bomo vključili šolo obvezno mladino, vključili bomo aktivne podjetnike, ne glede na status članstva in tudi na generacijo starejšega življenjskega obdobja. Tukaj smo zato, da vam z veseljem povemo, da nam je vključitev šolo obvezne mladine uspela, saj že vrsto let izvajamo podjetniške dneve in delavnice na naših okoliških šolah. Celo tako daleč, da smo zdaj, kar je povedala kolegica Karolina, da smo se odločili, da ta svoj primer dobre prakse zastavimo širše in ciljamo na nacionalno raven. Kajti, če 5 let uspešno izvajaš aktivnost, ki preverjeno postane preverjeno uspešen poslovni model, zakaj ne bi to storitev omogočili tudi celi Sloveniji. Prav tako smo uspešno presegli tiste okvire članstva. Obrtna zbornica Domžale je enkrat sinonim, da se vsak podjetnik, ki tudi podrazno, nikoli, nikdar ni bil član, da se obrne na nas, na našo pomoč. In v okviru, znali smo potem, da v okviru raznih projektov, raznih unikatnih poslovnih modelov omogočamo brezplačne delavnice, brezplačno izobraževanja podjetnikom celotne osrednje slovenske regije. Kar je zopet, bom rekla, eden izmed edinih, če ne redkih primerov, da nam je to dejansko omogočeno, da nam je to dejansko uspelo in to pošljemo tudi več kot 5 let. In prav zaradi tega, ker so nam 2 cilja od 3 se realizirala in jih uspešno izvajamo naprej, smo rekli, zakaj pa ne bi zdaj se osredotočili še na generacijo tretjega življenjskega obdobja. Ko smo se s parimi sogovorniki na tem področju srečali, preden smo se odločili, da izvedemo ta podjetniški festival, so nam rekli, pa zdaj bom rekla off the record, pa vi ste nori. Ampak tako kot je bilo 5 let nazaj, ko so nam tudi ostale mogoče akterji rekli, kaj se pa vi greste, smo tudi zdaj rekli, zakaj pa ne. Zakaj bi starejše zaposlene gledali samo v vlogi potrošnikov, v vlogi nekoga, ki potrebuje pomoč? Zakaj jih ne bi imali kot aktivne akterje? Tukaj z vidika uporabnika, z vidika potencialnega mentorja, da nekako unovčimo njihovo modrost, njihove izkušnje. Konec koncev, včeraj na tretjem podjetniškem dnevu, so prisotni udeleženci dokazali, da tisti, ki so pomembno so ustvarjali in gradili obrtništvo zadnjih 50-60 let, bodi si kot obrtniki, bodi si kot podjetniki, konec koncev pa tudi zaposleni, da imajo veliko zapovedati. To so tudi pokazali s konstruktivnimi predlogi, s konstruktivnimi pripombami našim startup, bom rekla, našim startup podjetjem in kot sem vam rekla, prijetno so nas presenetili in mi smo tudi včerajšnji dan izvedli pod nekakšnim sloganom naj se glas generacije tretjega življenjskega obdobja sliši. Zdaj bi pa predlagala, da mogoče še gospa podžupanja strne tole pa še kaj o... Kar smo mislili za programe, ne, za tretje življenjsko obdobje, predvsem nekako v 3 segmentih, starejši za starejše, kar smo prej v bistvu povedali, aktivni starejši, da pomagajo,
seveda bolehnim, dementnim, gibalno oviranim starejšim, da te, v bistvu ta koncept znotraj lokalne skupnosti nekako vzpostavimo, kar v bistvu zahodnoevropske države že imajo. Potem mladi za starejše, da mladi pač pomagajo starejšim pri raznoraznih opravilih, kot smo že prej slišali, imamo primer zelo dobre prakse startupovke, gospodične, tako da seveda pomaga pri prevozih, da pomaga pri manjših gospodinskih opravilih, pri učenju, kako se uporabljajo družbena omrežja, kako se računalnik uporablja, elektronska pošta in tako naprej. In pa seveda starejši za mlade, da starejši s svojimi dolgoletnimi izkušnjami, pa ni nujno, da samo iz poklica, ampak tudi življenjskimi izkušnjami znajo v bistvu mladim povedati, kaj v življenju v bistvu vredno, kaj je mogoče smiselno pač upoštevati oziroma česa se nekako držati. To so v bistvu te, bom rekli, tri smeri, ki mislim, da smo dorekli, kaj je bil v bistvu ta program za tretjo življenjsko obdobje nekako vključeval. Da to niso le prazne obljube, lahko sam še enkrat potrdim, da dejansko to mi izvajamo v praksi. Program Mladi za starejše je v teku, kaj ti to izkazuje naš startup Home Help. Se pravi, to niso nekaj, kar, o čemer bi mi samo razmišljali, hkrati tudi ta program Starejši za starejše in tudi to medgeneracijsko sodelovanje in namenjanje pozornosti dementnim, mogoče tistim neaktivnim, bolehnim, tudi podpiramo v okviru, bom rekla, podpore, mentorstva, mobilne frizerke, ki je striktno specializirana za dementne in starejše nepokretne. Zakaj izpostavljam ta dva primera? Mi jih imamo še veliko, ampak glede na to, da smo zbornica, to ni velik sistem, mi delujemo kot eno, bom rekla, majhno podjetje, kar lahko naš predsednik dostkrat pove, mi smo tudi na tem področju rušimo tabuje in se držimo našega slogana, ne? Potrebno je misliti na veliko, delati pa majhne korake. Zato tudi izpostavljamo, tako kot pravijo, a ne, start small, think big. Da ne bomo zdaj, to je tudi naše moto. Tako, zdaj bi pa še dala predsedniku besedo. Jaz bi samo nekaj dopolnil za te dejavnosti, ja, ki jih imajo naše dekleta. In sicer, zakaj ne bi v Domžalah? To je bilo, po razgovoru smo že večkrat imeli, ne? Ustanovili upokojenski servis, tako kot je študentski servis, ne? Preko tega servisa, če bi to recimo vodili mi na obrtni zbornici, da bi vsak bi rabil neko delo, košnja vrta, pomoč doma, na koncu začasno 2-3-dnevna pomoč v neki delavnici, ne? Pod določenim pogoji države, enako kot za študente bi veljalo za upokojence. To smer bi mogli zakonsko razmišljati, zakonsko dobiti zeleno luč na vladi oziroma pri zakonodajnem organo, ker to je ena velika rešitev, ker jaz kot obrtnik bi lahko vzel od pokojenca, da mi pokosi vrt, ne, ali pa in bi mi stavil fakturo, ali tako bi prinesel naročilnico isto kot študent, sem bi bilo za pokojenca. Isto bi bila, potem naj bi bila tudi obdavčitev nižja, ne, kot je za podjemne pogodbe ali karkoli. In to vidim jaz kot eno možnost tega večjega sodelovanja, uradnega govorimo, ne. Zdaj itak lahko gre jaz pomagati neko spej pokositi travo, karkoli, lahko mi da 10 evrov, lahko mi da sandvič ali pivo. Tle je stvar druga. Ne? Sam tle se gre za en uraden odnos med upokojencem ali pa delavcem in, govorim zdaj za upokojence, in nek delodajalcem, to bi bila recimo nek upokojenski servis. In tukaj bomo stičišče za tle bi bilo stičišče, ja, kjer bi vse te ljudje, ki bi radi delali, bi isto kot princip študentskega servisa, bi se učlanili. Potem, ker dobiš naročilo, pogledaš, kdo je prost in ga pošleš tja z naročilnico in od pač oddela. Ne. Če si bi to prijelo, bi to bilo idealno, ne, za vse stvari, od nege doma, je, do košnje vrta, pomoči. Na koncu tudi lažja dela v obrtnih delavnicah ali podjetjih. To bi bila napotnica in bi bilo uradno. Res, da bi ti ljudje mogli pač iti skozi zakon o varstvu pri delu, zdravniške preglede in te stvari, zaradi varnosti v delavnicah. Pač, to je treba pokriti. Je pa to ena ideja, ki jo bomo provali izpeljati nekako v naslednjem času. Sika, obrtna zbornica že sedaj prizadeva, da bi se zmanjšala obdavčitev opravljanja začasnega in občasnega dela upokojencev. Se pravi, da se naredi bolj, bom rekla,
prijazno, mogoče davčno prijazno okolje za, za delo naših upokojencev. Jaz, če smem, se z gospodom predsednikom res strinjam, ne? Ampak vse vemo, kako je z državo. Zato pa mi začenjamo že prej, oziroma iščemo modele, mora biti v že obstoječi zakonodaji, kaj bi se pa dalo narediti. Da ne čakamo in ne zgubljamo časa, ker vemo, da v bistvu ta problematika, kar se starejših, pa katerakoli v bistvu segment starejših, je vedno bolj pereča. Da... Če primerjamo študentski servis pa upokojenski servis, oboji delajo pomožna dela. Ne? Nikjer ne vplivajo direktno na neko delo, ki bi lahko pravilno pretekali firma, ampak so to pomožna dela. In po moje bi ta zakonodaja lahko uravnovešena bila. Servis pokojencev, servis študentov. Tle je možno iskati neko novo storitev za, na terenu, kjer bi bila strogo uradna. Tako da tam ne ni potem prikrivanja dejavnosti. Ne. Mislim, veliko težav je zdaj, ko se bo v bistvu izkazala posebej občine, tako na državni ravni, naprej ravno z te analize za starejše, kar se naše občine tiče, da je v bistvu veliko samskih oseb starejših, ki sami živijo v stanovanju ali v hišah. In v bistvu država teh konceptov še ni znala rešiti zakonsko, vemo pa, da v bistvu spet evropske, ostale evropske države so to oziroma rešili na ta princip, da lokalna skupnost ali pa državni stanovanjski sklad odkupi nepremičnino v zameno, da se za starejšega pa potem v bistvu namesti v neka varovana stanovanja. To je tudi zopet en od modelov, ki ga lahko vključimo v reševanje teh težav. Ja, in model je pa tudi tak, recimo, kar jaz vidim kot recimo upokojenc obrtnik, ne? Da ti neko storitev opraviš pri starejšem kakor, izdaš fakturo, zato bi mogla biti predpisana davčna obremenitev glede na višino zneska, ne? Plača recimo 20% vtisne, gre v grafiko, kupi kolega, ne ima in odda fakturo uradno. Ne? Ker 20% da tam, pol 20% da državi še, kar to porabi v trgovini, se pravi 50% svojega zaslužka takoj da državi nazaj. Tako da bi tudi država bi mogla imeti od tega koristina. To se gre za manjša dela, govorimo. Samo jaz iščem rešitev, da bi bila ta stvar zakonsko pokrita. Ne? To je bistvo. Ne? Tle moramo najti neko razmere. Ne smemo nekje plavati v zraku, ampak iskati realno rešitev. Se te realne rešitve oziroma ukrepe pa se zdaj oziroma bodo pa zapisane, no to je pa v bistvu eden tudi od projektov, ki želimo izpostaviti, pripraviti strategijo za, se pravi, strategijo za podjetništvo in gospodarstvo. To spet jaz vedno rada povem, to ni strategijo, ki bo romala v prvi predal, ampak to je v bistvu nek živ dokument, ki bo analiziral trenutno lokalno okolje in pač, kar se tiče podjetništva, starejših in gospodarstva in določene ukrepe, kako to združiti in rešiti v bodoče. Mi v naši občini imamo že sprejeto strategijo za mlade in moram povedati, takrat, ko smo v bistvu sprejemali pa pripravljali, smo vrsto ukrepov že realizirali. Zdaj na podlagi te analize bomo se pravi strategijo za starejše pripravili s konkretnimi ukrepi. Mene ne zanimajo, bom rekla, tistih 100 strani samega besedila in tako naprej, ampak konkretni ukrep in pa seveda termin, kdaj bo določen ukrep tudi realiziran. No? Vendar moramo to podariti. Strategija je pa ključen dokument, da ti lahko nekaj strokovnega zagovarjaš, zakaj se določen ukrep mora izvesti. Ne? Mi lahko tukaj sedimo pa rečemo, mi bi pa rabili ne vem, nek co-working nov prostor, ne moreš to zagovarjati, če ne veš, zakaj ga rabiš. Ne? Ker pogosto slišimo neke očitke, ja, spet en papir, pa spet nek projekt, pa spet neke idejne projekte naročujete, to je osnova, da ti lahko nek ukrep sploh potem sprovedeš. Ne? Tako da to je pa ja, v bodoče strategija za podjetništvo in gospodarstvo skupaj z obrtno zbornico, kjer pa bomo tudi širše pogledali samo podjetništvo, ker kot smo rekli, podjetništvo je bilo in je doma v Domžalah in ga želimo seveda ponovno obuditi, mu dati elan v prihodnjih letih. Zdaj pa mislim, gospa Počupanja, da ste tako lepo tole povedali, da lahko s to mislijo zaključimo ta del novinarske konference, zdaj pa seveda vabljeni za vaše vprašanje, lahko zdaj ali pa potem ena na ena. Mene zanima obdavčitev, ko ste omenili. Se pravi, ne bi dobivali potem polne pokojnine, ampak bi dobivali nižji. Je to podobno kot pri recimo socialnih prejemkih, ker recimo, če nekaj zaslužiš,
ti potem odbijajo to vsoto? Ali bi bilo to preveč? Zdajšnji sistem je tak. V primeru, ko se upokojenec reaktivira, je odvisno za koliko ur dnevno oziroma tedensko se reaktivira. Od tega je odvisno tudi tisti procent zmanjšanja pokojnine in tudi procent plačevanja prispevkov. Ni skrivnost, da se obrtna, se pravi, obrtna zbornica Slovenije na nacionalni ravni, tudi mi preko OZS-ja prizadevamo, da bi se upokojeni, bom rekla, obrtniki, podjetniki lahko reaktivirali brez, da bi se jim, bom rekla, zelo popularno oduzel del pokojnine. Konec koncev, tudi statistike kažejo, da je kar velik porast prihodkov iz naslova bodi si osebnega dopolnilnega dela, iz naslova pokojninskih SP-jev, konec koncev tudi na podlagi pogodbe upravljanja začasnega in občasnega dela. Ampak vse te modeli so zelo, bom rekla, za delodajalca, za končnega uporabnika so zelo dragi, ker se plačujejo prispevki, posebni tako davki na dohodek, omejeni so bodi si zneskovno, z urno postavko. In če upoštevamo, da se prebivalstvo stara, če upoštevamo, da želimo mi zadržati ta notranji kapital, ki ga imajo dolgoletni, zdaj mogoče še aktivni podjetniki, vsak podjetnik, ko se mu izteče, mi imamo ogromno enih stikov, in vsak podjetnik, ko dela preko 40 let, ko dela mogoče 45 let ali več, se odloča takrat, ko je že več let izpolnil čas za starostno oziroma pogoje za starostno upokojitev, se odloča ravno na podlagi teh podatkov, ali bo upravičen do prejemanja celotne pokojnine. Vemo, da je v tem že veliko napisanega, tudi poslanci so se na to temo pogovarjali, kako se sploh tretira pokojnina, ali je to kot povračilo vložka plačanega, ali je to kot en socialni prejemek. Mi še vedno mislimo, da je zadeva tukaj zelo preprosta. Tukaj zagovarjam na nek način nemški model, zakaj ne bi prejemali celotne pokojnine, plačevali pavšalnih prispevkov in tudi dejansko omogočili, ker cel kup upokojenskih SP-jev tudi omogoča nova delovna mesta. In s tem tudi mi omogočimo prenos znanj, ki z leti v bistvu nekako zamirajo. Tukaj cel kup enih rokodelskih veščin, cel kup enih znanj, ki danes recimo ni več nekega programa šolskega, ki bi omogočal prenos tega znanja. In počasi se bo zadeva obrnila. Počasi bo mogla država razmišljati, kako bo motivirala te starejše, da sploh so še motivirani predati svoje znanje. In če bomo zamudili ta vlak, ker čas za motivacijo je takrat, ko se te ljudi odločajo, da se bodo upokojili, oziroma obdobje, ki ga lovimo, je 5 let, maksimalno 10 let. Ko je upokojeno iz 20-30 let že prejema starostno pokojnino, njihov pristop in njihova obravnava so z naše strani popolnoma drugačna. Mi takrat ne govorimo o reaktivaciji, kot da se odpirajo nov posel, ampak o spodbujanju podjetnosti, o spodbujanju aktivnega preživljanja življenja in s tem tudi posledično se zmanjšajo stroški zdravstvene skrbe, ostali stroški, ki v bistvu konc koncev potem bremenijo bodi si lokalno skupnost oziroma nas konc koncev davkoplačevalce. Zdaj, v širšem krogu vprašanje. Mislim, mene zanima, če bo to bral en aktivno upokojenc, pa recimo, pa bi rekel, jaz bi tu, pa ne, pa recimo z Kranja pa z Jesenica, ne, kaj bo on imel od tega deljenja vaše dobre prakse? A bi morali Domžale, ali boste vi to sodelovali z ostalimi obrtnimi zbornicami, a se bo to... Ja, mi bomo naredili poslovni model, za katerega upamo, da nam bodo drugi potem sledili, da se bo v praksi pokazal kot tako dober, da mu bodo sledili. Imamo pa že zdaj recimo, mi delamo Štartaj Domžale za mlade start-upe, a ne, smo imeli že 3 sezone in imamo primere, da hodijo od Tržiča do Slovenske Bistrice. Tisti, ki so motivirani, za enkrat ja, v začetni fazi zagotovo, dokler ne bo to tako postavljeno, da bomo lahko imeli neke sorte franšizo, če bo to želeli. Jaz sem včeraj našim udeležencem povedala, čas v podjetništvu je prišel, da se bodo velika podjetja, kar se že, seveda v okviru raznih marketinških kampanj, strategij, raziskav, prilagajajo potrošnikom, da se bodo morala začeti prilagajati še prav specifično generaciji tretjega življenjskega obdobja. In vaše vprašanje je prav na mestu. Seveda ni za pričakovati en mlad, bom rekla, potencijalni podjetnik, seveda lahko pride iz Tržiča, iz Nove Gorice prihajajo, iz cele Slovenije, od enega starejšega upokojenca niti ni za pričakovati. Mi imamo cel kup enih idej, ampak naše mnenje je,
tako kot sem rekla, mi razmišljamo megalomansko, delamo majhne korake in takrat, ko bomo zadeve širili, vas bomo na to tudi pozorili. Kaj naj napišem, kaj to porenci bojo moje. Da lahko pride do žalega. Kar se tiče porencev je tako, ne, da mi smo spadamo v orensko regijo. Mi sodelujemo z močnimi zbornicami, to se dobivamo na 3 mesece, sigurno se dobivamo, kjer se izmenja mnenja, od Tržiča do Škofje Loke, Kranja. Za enkrat še prej pazi, bo še mogel biti. A veste kaj, mi smo znani po tem, da imamo zelo inovativne poslovne modele, tudi glede sodelovanja. Tako da, če bo interes velik, jaz mislim, da ni nobene ovire, da v bistvu se prilagodimo tudi interes vseh deležnikov, da bom zdaj uporabila ta izraz, ni nobene ovire z naše strani, da zadeve začnemo izvajati tudi po celi Sloveniji. Tako da jaz ne bi napisala, da ne pridejo k nam, ampak bom rekla tako, če bo interes dovolj velik, mi pridemo k njim. Ne, na koncu je kot sodelovanje med močnimi zbornicami že na takem nivoju, da tudi že zdaj, recimo za aktivne obrtnike, če ima ena zbornica, recimo Škofja Loka, predavanje, povabi tudi članov, tako da imamo, ne vem, 5 predavanj po 10 članov, ampak eno za 30, ne? Skupno. Zmanjšamo stroške, sicer prevoz je pač stvar posameznika, ki se za to odloča. Je pa cenejše predavanje za vse ostale. Stefan, izvolite.